Oh, kje si, Hana? Alen, zdravo. Čau. Sem rekla, te moramo malo poklicati. Sej veš, zdaj, ko smo preprosto doma. Pa zanima naju, a kaj telovadiš, glede na to, da se poletje vsem približuje? Ja, vaje, ja. V bistvu ful treniram, tudi zdaj ta trenutek treniram. Ale, zakaj se meni zdi, da to ni res? A bom probal? Ha, ti je mečken padla motivacija, ne? Se mi zdi, da si kar na vsa vprašanja prikimal. Janač, pal pa kar dejmo. Ok, bova najprej midva naredila nekaj vaj, potem te pokliče pa Anže, pa boš potreniral še z njim, ok? Ja, ok, zmenimo. Čeprav se bojim, da se bo ti moj trening kar fajn pozna zdaj. Ej, Hana, veš kaj, deva midva kar hiter začet, ker bi jaz rad že imel kondicijo pa tako fino postavco do klica z Anžeto. Ti pa si pojava. A res misliš, da bo z enim treningom dosegal svoje? Ne z enim treningom. Ampak dva treninga, po par minutk na teden, to bi se pa že skoraj mogli poznati, no? Ne vem, kako naj ti lepo povem. Ne bo držalo. Dvakrat na teden nekaj minut je absolutno premalo, da bi dosegel svoje cilje. Aha, je premalo. Ok, ni dovolj. Moj nasvet... Kako se v resnici dobro pripraviti na poletje je, da si aktiven čisto, čisto vsak dan. Aha. Prav zaradi tega smo na Lidlovi spletni strani pripravili program po dnevih in po tednih, tako da odklikaj tja in si ga poglej. Za res dobre rezultate pa upoštevaj naslednje. Vaje z lastno težo, trikrat na teden vsaj po 30 minut zelo intenzivnega treninga in potem še enkrat oziroma še bolje dvakrat hitra hoja, tek ali pa hoja v klanec. To pa bi že lahko bil recept za oblikovanje super postave. Hana, vprašanje, je mogoče še kak bolj enostaven način? Ej, dej pa mi dva kar začet. Jaz ti bom pokazala vaje, za prvi pa za drugi teden. Vse ostalo za naprej pa poišči na spletni strani. Ravno tako pa si tam poglej tudi točno število ponovitev in serij za vsako vajo, ki jih bova zdaj skupaj naredila. V redu? Začela bova z oporo na dlaneh in na kolenih. Dlani postaviš pod linijo ramen, stisneš zadnjične in trebušne mišice in prikazan položaj samo držiš. Super. Nadaljujeva z dvigom bokov na stran. Potem dvigujeva boke v zrak. Stisneš trebušne in zadnjične mišice. Nato se obrneva na drugo stran. Spet dvigujeva bok. In ta sklop na tleh končava z diagonalnim dvigom roke in nasprotne noge. Stisneš trebušne in zadnjične mišice. In dviguješ roko in nogo. Nadaljujeva kar s počepom. Stisneš trebušne, odpreš prsni koš, pogled usmeriš naprej, se spustiš in vzravnaš. Ta bo šla, ne? Pa greva še izpadni korak z upogibom komolca. Ne pozabi še na drugo nogo. Nadaljujeva z dvigom rok na stran. Spreš prsni koš, stisneš mišice med lopaticami in z izdihom dvigneš ročki navzgor. Naši ročki sta tokrat pol litrski plastenki vode. In nadaljuješ v istem položaju z veslanjem in stegom komolca. Čakajo naj še sklece na kolenih.
Si že mislil, da imajo ta prave, ta moške, a ne? Stisneš zadnjico, trebušne, glava lepo podaljš kot rupa. Vdihneš, počasi kontrolirano spustiš dol. In z izdihom odrineš. Počasi spustiš dol. Z izdihom odrineš. Tako. In še najena zadnja vaja za triceps. Iztek komolce na stolu. Se obrneš stran od stola. Stopiš rahlo naprej, odpreš prsni koš. Vdihneš, počasi spustiš dol in z izdihom odrineš. Tako, pa sva. Ti je šlo, a ne? Se bo šlo tole čez. Kaj ne da? Tako da, meni se zdi, da ti je šlo super in prav zaradi tega ti dam zdaj eno hudo virtualno petko. Hvala, Hanči. To je bilo kar noro. O, Anže, lepo te videti, stari. Ej, ampak samo da ti povem, da zdaj redno tečem, kar pomeni, da bojo te mišice kmalo čist iste kot tvoje. Kaj? Ne, naj uganem tek, ni dovolj za oblikovanje postave. Alen, tek je super za obravnavanje telesne teže, če se pa hočeš malo resno lotiti oblikovanja postave, bo pa treba vključiti tudi vadbo za moč. Jaz predlagam, da se kar lotva, ker mislim, da ti to zmoreš. Naredila bo zelo podobna vaja, kot ste jih naredila s Hano, le da jih bo malenkost otežila, zate in pa za vse napredne uporabnike. Ne rabiš prav veliko, nekaj prostora in pa mala tudi drobne vadbene pripomočke, tako da bo večkrat natežila. Pa predlagam, da se kar lotva. Gremo na ta. Jaz ti bom vsako vajo povedal. Naredila bova samo nekje po tri ponovitve, da ne bova delala celega treninga, ti poskusi delati zraven, drugač imaš pa vsa točna navodila, boš imel tudi na Lidlovi vitalnici, kjer bo točno pisal, koliko vaj, kolikrat. A ne, mi dva greva pa samo na hiter čez. Skratka, greš v oporo, na rokah, držiš, paziš, da si čvrst v trupu in prenašaš težo. Cak, paziš pri tem, da medenico ne zaniha, skozi si čvrst. Tako. Tega narediš nekje 5-5 z vsako roko. Greš v oporo na stran, dobro je stegnene, opora na rokah, pazi, da si zraveno čista na njo in vse, kar je dvig poka. Tukaj mogoče lažji, si pomagala še z roko. Visoko, samo gledala stranski del trupa. Tudi narediš nekje 8-10 ponovitev na vsaki strani. Jaz sem ti pokazal sam na eni, ti boš pomagal še na drugi. Tako ne, tudi pri hranjih sta naredila dvig bokov z obema nogama, vidva bo pa težila, eno nogo stegneš, glava dol, samo dvig bokov visoko, tako. Ja, pa potem boš zamenil nogo, gremo še. Tako. Skratka, spet, z vsako nogo ponoviš nekje 8-10 ponovitev. Če ti je pa to še premalj, daš pa noge lahko še nekam višji. No, zdaj bova pa vzela tele najme uteži. Jaz imam pol litra vode, lahko bi imam mogoče tudi malenko steži. Tukaj imamo zdaj vaja za hrbet. Uležeš se na ta. Tako je, štartava. Dvigneš, stegneš, zaroteraš, spustiš. Spet. Dvigneš, stegneš roke, pritegneš rame nazaj. Spustiš. Gremo še enkrat. Dvigneš, stisneš, spustiš. Tako. Teh boš tudi naredil nekje 8-10, če ti je premalj, vzameš težje. Tako. Zdaj pa nadaljujeva s počepi. To pa, ker sva poraz močna. Oziroma, zihla baš dobro. Tako, se postaviš. Ravno hrbet. In gremo narediti 10 počepov. Zdaj bomo naredila sami na 3-4. Globok, cak,
da si pomagaš, kar pritisneš ko teži naprej, da ostaneš na težišču, hrbet je raven, tako pogled usmeri naprej. Odlično. Si? Pa gre. Drugače lahko udarneš tudi vode, so teži. Tako. No, zdaj bova pa vzela še stol. Takole. Da bova to res utežila, pa zdaj je pa že malo teže. Bova pa naredila takole. Prima uteži. Zadnja roka, noga gre gor. In gremo narediti. Izpadni korak, ko se dvigneš, dodivaš še biceps. Dve muhi na enah. Tako. Globok dol, izpadni korak. V pogib komovca. Še. Tako. Lepo počas, fokus. Pazi, da imaš raven hrbet in pa vse naredi ta prva noga. Tole še drživa, narediva hrbet. Raven hrbet, malo se nagneš naprej. In vse, kar je, zaveslaš nazaj. Stisneš lopatice skupaj. Stisk. Še. Pritegneš. Začutiš hrbet tukaj. Preva. Potem bo pa naredila s te vaj še eno izpeljanko, kar ostaneš na tem položaju in vse, kar je, samo iztek komolca. Tukaj pa dela triceps, tako da bo sva tudi roke naredila, bojo potem ohlapni rokali. Tako, to, ti jih boš naredila več. Uteživa, naj ne uteži. Iz tukaj imava še sklece, greva čist navadne sklece, greš na tla, in gremo lepo počas, paziš, da kako vključiš prsne mišice, če ti je to prelahko, boš dal vode takole gor. Pa smo, pa gremo. Ena, dva, paziš, da je čvrst trup, ne smej se ti zgoditi to, aktiven moš biti v trupu. Tri, štiri. A gre, ali? Ta je že kar malo teže, a? Še ima vzak. Še ima vaja mala za. Še enkrat za triceps, kole boš vzel stav, lahko tudi kakršen pol drug rob, rob posle, rob kavča, se opreš, pravi hrbet, noge stegneš, da bo teži in gremo. Pogib, iztek. Počas, paziš, da so rame nazaj, ne smej se zgoditi to, rame so tukaj, cak, cak, to, ja. No, če ti je to še da lahko, bi dal pa noge lahko še nekam višji. Evo, Alan, trening sva naredila. No, ti bom še dvakrat ponovno, pa ne. Če si tole še vse z mano, tako kot se zagre, sem kar malo ponosen na te in ti dam eno, ne eno, dve virtualne petke. Daj. Vse za mišice, že. Vse za mišice. Evo, poletje naj se kar pazi, ker moje mišice prihajajo. Na spletni strani si pogledajte celoten program vadbe, ki ste ga pripravila naša Hana in naša Anže. In tudi vi svoje mišice malo nastavite sončko. Kar se tiče ostalih vprašanj, pa še vedno velja, da nam jih lahko kadarkoli postavite na Facebooku Lidla Slovenija. Zdaj pa... A ste pa pripravljeni? Tudi vi, ki doma gledate, lahko ponovite z nami, ker tokrat kaj? Tokrat zmoremo doma!